današnjega dogodka je voditi javno razpravo v središču Maribora. Odprli bomo različne aktualne teme. Ja, voditi neko javno razpravo o aktualnih temah. Ne? Recimo, koliko smo se potrudili, smo povabili zelo zanimive goste oziroma govorce in mislim, da bo zelo zanimivo to poslušati. O samooskrbnosti Maribora bomo govorili s profesorico Ano Vovkorže o sožitju različnih kultur z Urošem Doklom, o socialnem omrežju Facebook z doktorjem Markom Ivanišinem. Hyde Park smo dali ime ravno zaradi tega, ne, ker se v Londonu, v Hyde Parku dejansko ljudje pogovarjajo o tekočih problemih v družbi, o politiki in stanju v svetu. Ne. O sporazumu akta s profesorjem Jožefem Grkešem ter študente sociologije bodo razpravljali o družbenih vplivih varčevalnih ukrepov. Prišel sem pogledati, da vidim, kako to zgleda v Mariboru. Zaenkrat se ljudje nabirajo, teme so relevantne, zanimive, upam, da bo debata zares tekla in da bo Maribor za en dan vsaj bil podobno Hyde Parku oziroma tistemu govoriškemu odru tam. In to je ravno to, kar mi potrebujemo. Danes je socialna mreža funkcionirajo, na Facebooku je debata lahko zelo vroča, ampak vse naj v živo se soočiti z mnenji malo drugače, kot pa se skriti kako anonimno faco ali pa pseudonimom. Tudi ena sama oseba lahko spremeni svet, zakaj pa ne bi deset, ki ima kaj zapovedati. Pa ne svet, Maribor bo dovolj, če se spremeni za enkrat, v tem smislu, da se znamo pogovarjati o stvari, ki ne žulijo in znamo iz tega tudi se kaj naučiti. Sežemo verjetno bolj težko, kaj ne, saj smo eno predhodno predavanje pred mojim je govorila ravno o tem, ne, da so vse stvari dogovorjene med multinacionalkami in cerkvijo, celo politika več ne more sodelovati tukaj, oziroma je podrejena temu. Tako da vprašanje, če lahko mislim, kaj dosežemo, je pa po moje vredu, ne, je pa vredu. Potrebno za ljudje, da si širijo horizonte, da povejo svoje mnenje med ljudmi, ki jih očitno to zanima, ne, ki se želijo tukaj s tem ukvarjati, ne, da se debatira, to se mi zdi vredno. Ne, enkrat zunaj tistega okolja, v katerem sicer debatiramo, ne, na kafeju ali pa pri študiju ali pa med delovnimi kolegi. Ne. Končni učinek mora biti seveda to, da univerza, da se glas univerze sliši v javnosti. Zaradi tega, ker smo priča dokaj pavšalni obravnavi vseh resnih tematik, ki se nas dotikajo v življenju. In tako kot sem svetoval že kolegom, dajte se pojavljati, to ni politični angažma. To je, dajte svoje znanje, svoj intelektualni potencial, kulturni kapital uporabiti in se vključujte v vsakodnevne debate v javnosti. Ne se iti akademski elitizem. Stopiti iz teh škornjev ven in povedati, zato ker imamo kaj povedati. Mariborska univerza se je razvila, potencial je velik. O problemih je treba govoriti o skupnosti, ker nihče nima absolutno prave perspektive in ne more imeti. Več perspektiv pomeni bolj jasno sliko, ampak spremembo pa lahko naredi vsak samo pri sebi sam. Ne moremo drugih prisiliti, da se bodo spremenili, še najmanj pa, da pri tem mi ne bi sebe. Odziv je, ne, in ne vidim, zakaj ne bi takšni pogovori postali res tradicija tu v tem parku, na tem vogalu. Ja, naj bodo.